gospod Čupan, s predlogom poslanca Pukšiča je bil skoraj ogrožen obstoj mestne občine Ptuj, ki bi s tem izgubila status mestne občine. Kako komentirate to zadevo? Torej, zagotovo bi težko obdržali status, če bi izgubili še teh 3800 ljudi, ampak z naše strani ni bilo bojazni od vsega začetka, kajti vedeli smo in tudi poslanca ves čas opozarjali, da gre za predlog, ki ni v skladu niti z zakonom o lokalni samoupravi, niti z statutom mestne občine Ptuj. Kar je pa še bolj žalostno, pa je to, da je vladna služba in sama vlada ugotovila, da predlog celo krši 139. člen ustave. In torej menim, da bi za poslance bilo zelo dobro, če že drugo ne, ali pa če spregledajo kakšno določilo zakona, ker jih je veliko, ustava bi pa za njih zagotovo morala biti sveta stvar. V prispodobi sem povedal, si znate predstavljati škandal, če bi papež zanikal sveto pismo ali zlorabljal sveto pismo. Nekaj podobnega je za mene ostava za vse državljanke in državljane, še zlasti pa za poslance in upam, da se kaj takaj več prihodnje ne bo dogajalo. Kakšni bodo ukrepi? Torej, veste, da je za takšna dejanja sila težko koga poklicati na odgovornost. Vsekakor bomo pa v mestne občine naredili izračun za vse potrebne stroške, ki so nastajali tako z različnimi sestanki po četrtnih skupnostih, z izredno sejo mestnega sveta in še kaj se bo našlo, tako da bi se materialna škoda, ki je nastala z takšnimi nespametnimi potezami, dala zelo lepo izračunati.